Ja, zdaj se pa jaz malo javljam tukaj iz karantene, samoizolacije na Hrvaškem. Dan je petek, dan Venere, 20. sušec 2020, dan za korenino, piše v koledarju. Dajmo preveriti. A ne? Včeraj sem vam jasno zaprl vse meje. Konec potovanja, svobode, gibanja. O polnoči 19. sušca 20, ravno na dan za korenino. Kaj je začel poganjati? Pogledamo to malo iz biodinamičnega stališča. Kaj so začele poganjati korenine totalitarizma, kot se temu reče. Ja, no, na to bi vas rad opozoril. Vidite, zaprl se na meji ravno 19. sušca na dan za korenino. Od 14. do 24. je bil pa plod. Pa še mrk Marsa. V strelcu. Aj, aj. Ok. Če je kakšen biodinamik tam, ki bi znal to malo zanalizirati, malo povezati, malo posinhronizirati, dobrodošel v diskusijo. Ne vem, na YouTubu, a bomo to na YouTubu počeli, pojma ne vem. Mogoče, mogoče, a bom pa začel streamati na Twitchu. Skratka, zaprti smo, ne moremo potovati nikamor. V Srbiji bojda se niti med mesti več ne da potovati. Kaj, Mica? Si pa šel malo počekirati, eh? Ja, mjav, ja. In tak, v samoizolaciji, ti si tudi v karanteni, tebi je fajn, kaj, briga tebe. Mi imamo fajn karanteno tukaj, glej, sončka. Danes nekam chemtrailov ni velik, za čuda. So pa izvidniži. Pa letijo tlele na okrog, vsak toliko nekdo zabrni, nima veze. V glavnem, to je to, no. Se jaz malo javim na mest našega soborca Edigija Kozjeka, ki ga malo pogrešamo, ne samo na YouTubu, ne samo njegove objave na YouTubu, ampak tudi tako v IRL, kot se temu reče. Ja, ne smemo prečkati meje, a? Slovenija zaprta, Hrvaška zaprta, Srbija zaprta, bih, pojma nimamo, tam se naš Samir Hadžić samo nešto zajebava. Druga stvar, na katero bi vam pa rad usmeril pozornost, je pa včeraj je ravno naš prijatelj Američan Mark Passio objavil končno toto njegovo prezentacijo z naslovom The Sacred Gift of Anger. Apeliram, da si jo preposlušate. Ni kratka, ni dolga, ni zabavna, ampak je nekaj, kar je zelo aktualno in menim, da bi vsak ne samo si želel, ampak tudi moral vedeti o pravicah in dolžnostih.
Če ne znate angliško, ste prikrajšani. Kaj vam drugega lahko rečem? Zdaj, da bi pa jaz to zdaj prevajal za vas. Lahko naredimo kakšen live stream, pa se uživo pogovarjamo o temu. Rezervirajte kakšne 2, 3, 4 ure. Kakšen petek, soboto, nedeljo, ko se delajo sklepi na dan sonca. Ne vem, se mogoče še kaj oglasimo. Zdaj so nam mreže dale gratis 15 giga. Nove 5G frekvence zgleda, da lahko koristimo v teh težkih časih koronavirusa, ko je vse zaprto. Kam to pelje, ne vemo. Koronavirus. To je en tak bullshit, kakor dvojčka. Ne bi zdaj o tem komentiral, ampak kdor se malo bolj poglobil v to zadevo, bo mogoče sprevidel. Skratka, to je to. Danem, pamet in koraž v glavo, folk. Če ste jezni, imate vso pravico biti jezni. Ne sam pravico. Če nisi ob takem jezen, je verjetno nekaj narobe s tabo. Ajde, pol. Več kot misliš, da neče biti. Evo ti ga opet. Trkaj živa vedno, res. Vajte se. Imaš sim. Oooo.